Pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Zgradbe in zgodbe. Tokrat smo obiskali magistro arhitekture Polono Senčar Otoničar in njenega soproga Miho Otoničarja, ki sta se odločila svoj prvi dom zgraditi v lastni režiji. Na gradbišču smo se pogovarjali, zakaj sta se odločila za samostojno gradnjo, kako jo načrtovati, kakšni skriti stroški se lahko pojavijo med gradnjo in kaj bi svetovala vsem, ki tudi razmišljajo, da bi svoj dom postavili z lastnimi rokami. Prva odločitev je bila predvsem to, da sva vedela, da nočva graditi montažne hiše, tipske hiše, tako da sva se odločila za korak, da bova zidala. Ker tukaj si lahko privoščiš veliko več svobode pri gradnji, ker vemo, da netipski projekti pri montažnih hiših so precej dragi, pri zidariji pa je to veliko manj strošek. Drug glavni faktor bi pa predvsem to, da sem se hotela kot arhitekt tudi spopasti z vsemi temi izzivi, ki pridejo na gradbišču in pač sem hotela sama skoordinirati celoten potek od začetka, od projektive do gradnje in vse, kar pride zraven. Živjo, sva Polona in Miha. Jaz sem po izobrazbi magistra arhitekture in danes se nahajamo tukaj v najini hiši na gradbišču, četrta hiša na desni. Če dalje manj ljudi se po moje odloča za to varianto, ker vemo, da je to časovno, ti vzame velik del. In pri montažni hiši gre to veliko hitreje, tam si izbereš hišo in ti jo postavijo. V lastni režiji pa je ogromno ene koordinacije vseh različnih izvajalcev. Se mi pa zdi, da je še vedno prevladujoč način gradnje v lastni režiji, ker vsak hoče prošparati še kaj. Je pa tudi pomembno to, da pri montažni hiši pridejo vsi stroški naenkrat od začetka. Če se pa odločiš v lastni režiji in zidarijo, se te stroški lahko porazdelijo po večjih fazih. Traja tudi par let in je tudi finančni zalogaj se razdeli po večjih sklopih. Ja, pa mogoče imaš tudi več kontrola, ne? Pri izbiri izvajalcev, recimo dober pristop je, da dobiš za vse vsaj ponudbo dve, mogoče tri. Se pravi, lahko pogledaš stroškovno in kvaliteto in nekako oboje držiš na ravni, ki jih pač hočeš. Velik delava skupaj in tudi začela sva skupaj z celotno idejo, ko sva razmišljala, kaj sploh želiva imeti, kako bova živela, kakšen je najin življenjski slog, kaj potrebujeva. In sva skupaj nekako prišla do te ideje zasnove hiše. Potem sem jaz mal več delala na projektiranju in ko sem sodelovala tudi z drugimi. Potem pa, ko pride pa do začetka gradnje, sva si pa tudi razdelila in sicer jaz sem imela čez bolj zidarijo in izvedbene detajle, Miha se je pa malo bolj poglobil v vse inštalacije, tako da strojnikam, električarjem, kar se tiče rekuperacije, toplotne črpalke, te zadeve, tako da sva si to malo razdelila. In pa tudi finančni vidik je prevzel bolj Miha, ki je to bolj njegov foh. Tako, se pravi, od pridobivanja ponud do dogovorov, do v bistvu celotnega budžetiranja, ne, in potem posledično najema kredita. Ne. To je bil pa nekako men bolj domače in so si nekako naravno to razdelile. Ko sem se preselila, sem v Cerknico, sem dostikrat se sprehajala tukaj po poljah, po vasi in ugotavljala, kakšen je sploh način bil te gradnje, kakšna je logika tukaj zadi, ker so večina vse stare kmetije. Te parcele so precej ozke in dolge. Posledično so tudi vse hiše zasnovane precej ozko in dolgo in ker so to vse stare kmetije so sestavljene iz večjih objektov, se pravi stanovanjska hiša, drvarnice, gospodarski objekti.
In zato sem se v bistvu odločila, ker smo tudi mi imamo tukaj precej osko in dolgo parcelo, da gremo na isto logiko. In zato je zasnovana prvi del hiše, je zasnovan tudi višje, ki predstavlja to prvo stanovanjski del hiše. Ta drugi del, kjer se zdaj nahajamo, je ta nižji, v bistvu povezovalni kot manjši gospodarski objekt. In na koncu imamo v bistvu zadnji del hiše, ki je domišljen kot nek skeden varianta in zato bo v bistvu tudi, ko bo enkrat fasada, bo ta zadnji del bo lesena fasada, da pride res do izraza ta prvi bivalni del in proti koncu skeden, da v bistvu povzamemo to logiko vasi. Pripomogli je pa tudi poli ta razgiban tloris, da smo pridobili še zunanji atri, ki tle res ekstremno piha, da imamo en zunanji del malo v zaveterju, da bomo lahko uživali tudi zunaj. Nekje sredi marca smo ugradili okna. Okna so Internore. Se je podjetje Tokom jih je ugrajeval. Smo zaenkrat zelo zadovoljna. Potem, ja, tam zadaj bo tudi prišel kaminski vložek. Dimnik je že pripravljen, kaminski vložek smo tudi že naročili. Posebnost bo to, da je zadnji del hiše bo lesena fasada in pa teli vidni leseni nosilci. Ja, jaz bi rekel, da so se tudi držala mogoče teh zdaj modernejših smernic gradnje v smislu res debelejšega fasadnega ovoja, ne, in tudi izolacije strehe posledično obvezno neke vrste prezračevanja. Midva so se odločila za centralno prezračevanje. Ne. To recimo je nekaj, kar je, bom rekel, mogoče ne več nad standard, ampak reši mogoče neko vsakodnevno rutino, ki je sicer potrebna, da tak prostor ohranjaš, bom rekel, prezračen oziroma... Ja, že si ne predstavljam vsak dan odpirati vseh 22 oken. Tako da to... Pa toplotno črpalko imamo v bistvu tudi že naročeno. To bo... Tako, prek podjetja Kronoterm oziroma njihovega partnerja. Ne? Smo se odločili za njih in zaradi izgleda in zaradi kvalitete, pa ne nazadnje slovenski produkt. Ostali materiali, bi rekel, nič posebnega, niso z ničemer pretiravala. Kar pa si bova prvočile pa mogoče interjer oziroma pohišto, da bo prijetno živeti v taki hiši. Največ smo dejansko izbirali izvajalce na podlagi priporočil, prijateljev in družine. Velikokrat se nam je tudi zgodilo, če smo poklicali koga, pa so rekli, da nimajo časa, so nam potem oni priporočili kolege oziroma kolege izvajalce, tako da smo se pa obrnili na njih. Pa tudi izvajalca, no, ki sva imela do zdaj na parceli, na hiši, tudi prek njih recimo sva kar za par, se pravi, izvajalcev v naslednjih fazah zvedla, jih poklicala, ne, in se, bom rekel, kar večino tudi potem dogovorila za naslednje korake. Ne. Lahko pa povem, da dejansko prek portala Moj mojster, ne, sva pa izbrala nadzornika, recimo. Ne. Tam pa nekako nisva prek priporočil prišla prav zares do nikogar in je potem dejansko in se pravi, so dala en razpis za nadzornika prek portala, dejansko zelo enostavna zadeva. Takoj smo tudi dobili telefonsko številko, se zmenili, super zadeva. Največji, mislim, tako izziv je bil dejansko, ko smo že tekom priprav na črto za izvedbo ugotovili, da je velik problem z rekuperacijo in sicer spraviti rekuperacijo iz čist začetka hiše, kjer je centralna enota in prepeljati vse cevi v bistvu v čist zadnji del hiše. In tako da smo v bistvu potem prišli do ideje, da se na srednjem delu hiša oziroma strop dvigne, da pridemo v bistvu pod stropom do konca hiše in potem spuščenem stropom bomo to rešvali, tako da bomo skrili vse te cevi.
Tako da to je bil en izziv, ki smo ga sreč, ki smo dosti sodelovali tudi s strojnikom, da smo odkrili to že tekom projektiranja, da smo prilagodili vse načrte, da nismo se pol, ko je bilo treba polagati cevi. Se pravi, so bila toliko prisotna z tako dobro domišljenimi načrti, da praktično do napak ni prihajalo. Mogoče, če na začetku začnemo, ne, midva sva idejo dobila, da bi zidala 3-4 leta nazaj, mogoče še več, ne, takrat sva ocenjevala, da bi za 200 tisoč evrov ali pa dobrih 200 do 250 tisoč evrov bila vseljena v hiši. Zdaj 4 leta kasneje, ne, sva pripravila budžet 300 tisoč evrov s tem, da sva v bistvu mislila, da imava še nekaj lufta, nekaj rezerve. Ne. No, na koncu se je izkazalo, da sva sicer večino zadela, nekaj je šlo čez, kakšno stvar sva tudi popolnoma pozabila, tako da budžet nekako predvideval do vselitve, ki je 370 tisoč evrov, z zvanjo ureditvo pa proti 400. Mi dva sva šla v to gradno bolj z mislijo, da ne bova šparala pri izgledu hiše in kako bova mi dva funkcionirala v tej hiši, tako da sva že od začetka vedla, da nočva je to čisto najbolj tipsko varianto in zato sva pač zamislila na drugačen projekt. Vedla sva, da nam bo to prineslo večje stroške, ker so večja temeljna plošča, večja streha, ampak smo pa na drugih področjih potem pa proba čim bolj zmanjšati stroške, se pravi okenske odprtine, imamo samo v bistvu eno večjo panoramo, vse ostalo so manjša okna. Potem ne bova pretiravala z nekimi luksuznimi materiali, se bova držala bolj klasike. Privrčevala smo verjetno tudi, ker smo veliko časa posvetila res izbiranju ponudb, z izbiranjem različnih izvajalcev. Smo še kje. Ja, jaz bi tudi generalno rekel, da sva precej časa vložila v načrte. Ne? Se pravi, da so načrti prvič res izvedljivi in da so domišljeni do te mere, da praktično tekom gradnje ni bilo treba popravljati nič. V bistvu tudi prilagoditev je bilo zelo malo, ne? In v bistvu toliko sva prisotna na gradbišču, poleg nadzornika, ne, da res kontrolirava izvedbo do te mere, da ne prihaja do napaka. Ne. Se mi zdi, da vsi vemo, da napake odpravljati je najdražje. Prvo, da ne smejo pozabiti, da jim bo to vzelo ogromno časa, da če niso vsaj malo v tem fohu, da mogoče bolj graditi na ključ oziroma montažna hiša. Da se pa vseeno. Najbolj pomembno je pa imeti dobrega nadzornika, ker če ti uspeš že na začetku projekta dobiti dobrega nadzornika, da ti lahko svetuje tudi pri sami izbiri izvajalcev, pregleduje ti ponudbe, pove, kaj so dejanske cene, kje so šli, mogoče kje so cene pretirane pri kakšnem izvajalcu in te potem v bistvu vodi čez celotno gradnjo. Z vsakim korakom naprej ti svetuje, kdo pride naslednji na vrsto, katera faza je naslednja. Tako da jaz mislim, da tudi če ni nekega znanja in če se dobi res dobrega nadzornika in tudi v bistvu arhitekt še vedno tudi lahko prisoten zraven na vseh teh sestankih, da se lahko tudi to reši. Je pa res, da bo res velik časa ti vzelo tudi med službo, po službi, kaj je treba res biti prisoten, če nočeš, da pride do napak. Vema, da mi dva, če jaz sem velikrat prišla sem, pa je bilo kakšna stvar narobe zaopažena, lukne narobe locirane, napačno so se interpretirali na črte, so mislili, da neka črta nekaj pomeni, pa je v bistvu nekaj drugega in če ne bi bila vsak dan tukaj in gledala, če je vse na pravem mestu, bi prišel do večjih napak in ko je vsaj enkrat stvari zabetoniranje, je težko pa vse spet štemati in popravljati in slaba volja in
Ja, pa še ena stvar je tukaj, ki te pa pripravi na vse te zadeve in sicer res dobro domišljeni natančni načrti. Ko imaš enkrat to pripravljeno in si pri tem sodeloval, se lahko tudi, bom rekel, hitrejš, lažje odločaš v primerih, ko je treba kaj spreminjati. Lažje tudi in hitrejš nadziraš, ker konc koncu nadzornik nadzira kvaliteto izvedbe, mogoče toliko ne arhitekturne detajle, ki si jih želiš. Tako da se mi zdi, da tukaj so predvsem težila k temu, da so res detajli ostajajo taki, kot so bili v načrtu in nismo prilagajali na način, da bi bilo lažje, cenejše ali kakorkoli drugačno. Tako da natančni načrti zelo pomagajo. Ja, ker težko se je dejansko na gradbišču odločke, vsak je po svoje pameten in ko pride do kakšnega zapleta, vsak svetuje pač po neki svoji logiki, mrzdo pa ne razmišlja, kaj vse lahko to za sabo potegne. Če ti spremeniš neko pozicijo, neke cevi ali pozicijo nečesa, težko v tistem trenutku presodiš, kaj bo to naprej prineslo. In če ti res nimaš izkušen, ne veš, v tistem momentu ni nadzornika, se ti ne oglasijo na telefon, pride pač do večjih napak. Ne se ustrašiti izziva. Kakor se sliš grozen, je na momente res naporno. Sploh, ko pridejo naenkrat vsi izvajalci, ki je treba ogromno enih odločitev sprejeti. Glih zdaj imava noro gužbo, ki je treba se uskladiti s strojnikom, z električarjem, vse napeljave. Posledično sva mogla zbrati na vse podometne pipe. Zdaj sva delala za vse lučke, kje bojo vsa stikala, posledično kje je vsa oprema. In če se ne ta prav čas odločiš stvari in če si še malo neodločen, lahko malo zakomplicirajo zadeve. No, ampak če gremo, te malo stisne. Če gremo k spodbudam, da dejansko najlažje oziroma najbolj pravilno bi bilo, da si v bistvu končno stanje hiše zamisliš že na začetku, in potem je vse lažje od, bom rekel, prve zakopane lopate do vselitve. Ampak je pa tako, jaz bi izpostavil kot laik, na tem področju je pa vseeno na konc dneva neko zadovoljstvo, prvič, da vse to spoznaš, da veš, kako je narejeno, da veš, kje je kaj, zakaj je kje postavljeno. Pa tudi zadovoljstvo, da tudi mogoče, če nisi z lastnimi rokavi naredil, si pa v bistvu bil prisoten pri celotnem odločanju, celotnem procesu, na konc koncu je to v bistvu ti lahko veliko zadovoljstvo in ponosa. Tako da se splača potruditi sploh, ker lastna režija na koncu pomeni, da imaš hišo točno tako, kot si jo zamislil in si jo zaželil. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like gumb. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj Mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.